Spoštovane novinarke in novinarji, prevajalka, oba ministra in sodelavci. Na današnji COVID-19 novinarski konferenci nadaljujemo z informacijami, povezanimi z najnovejšo epidemiološko sliko tako v Sloveniji, kot tudi v njeni bližini, v njeni soseščini. Kot veste, smo se včeraj veliko pogovarjali o tem, današnja epidemiološka slika pri nas je nekoliko boljša, kot ste lahko že slišali tako od profesorice doktorice Bojane Beović, ki je imela ob 12. izjavo pred kliničnim centrom, pred infektološko kliniko. Je danes 7 pozitivnih, od tega so 3 iz uvoza, od tega 2 prihajata iz Bosne in Hercegovine, 1 iz Srbije, 1 je z njima povezan, tako so skupaj 4. Za enega enostavno ni mogoče ugotoviti, odkot je prišla infekcija, medtem ko epidemiološka preiskava v 2 primerih v tem trenutku še poteka in nam NIJZ ni v stanju dati bolj določnega odgovora. Vlada Republike Slovenije se je danes seznanila z oceno tudi v celotni Evropski uniji, v njeni soseščini, tudi v italijanskih regijah. Gre za oceno, ki jo redno pripravlja Nacionalni inštitut za javno zdravje in na podlagi teh ocen je seznama epidemiološko varnih držav in administrativnih enot z uveljavitvijo na 25. juni, se pravi od jutri dalje, črtala veliko vojvodstvo Luksemburga, kjer je ta številka zlezla čez 10, zdaj je preko 11, mi imamo postavljen zelo visok prag, 10 okužb na 100 tisoč prebivalcev v 14-dnevnem intervalu in tudi Republiko Črno goro. S tem sta ti 2 državi iz seznama zelenih držav zdrsnili v umestno območje, kjer so tako imenovane rumene države. Glede na oceno epidemiološke situacije pa je vlada ravno tako razširila rdeči seznam in je z istim datumom, se pravi z jutrišnjim dnem, dodala na ta seznam tudi Portugalsko republiko in Republiko Albanijo, kar pomeni, da morajo vsi, ki v Slovenijo prihajajo iz teh držav v 14-dnevno karanteno, razen tistih, ki so izjeme pod 2., 3., 4., 5., 6., 7. in 10. točko 10. člena odloka o urejanju izvajanju ukrepov za preprečitev širjenja nalezljive bolezni COVID-19. Vlada je danes tudi skrajšala veljavnost negativnega testa za COVID-19 iz prejšnjih 3 dni na samo dan in pol oziroma na 36 ur, da bi se izognila morebitnim zlorabam, ki smo jim že bili priča. Vlada je hkrati dodala tudi posebno točko, ki se nanaša na pripadnike slovenske vojske, policije ali uslužbence državnega organa, ki se v Slovenijo vračajo po napotitvi z dela v tujini. Da bomo razumeli, zakaj gre, slovenski kontingent v okviru KFOR-ja na Kosovo bi se moral vrniti že aprila, pa se to ni zgodilo, takrat se je njegov mandat oziroma rotacija podaljšala zaradi epidemiološke slike, da bi zmanjšali kakršnokoli nevarnost uvoza okuženih. Ker pa ta podaljšan mandat poteče konec tega meseca, se bo ta kontingent vrnil v naslednjih dneh in jim ne bo treba iti v karanteno, ker so ves čas pod epidemiološkim nadzorom, so dol tudi testirani in zato je to izjema, ki govori o tem. No, sedaj pa bi prepustil besedo ministru za zdravje, dr. Tomažu Gantarju. Iz njegove pristojnosti je odločitev v zvezi z uporabo maske in prosim za njegovo predstavitev oziroma argumentacijo. Hvala lepa. Dobar dan, lep pozdrav vsem. Torej, kot je bilo rečeno, seveda smo ponovno sprejeli sklep, da bo potrebna obvezna uporaba zaščitnih mask.
Razlog je jasen, se pravi, v zadnjih dneh beležimo pač tudi mi povečano število novih okužb v naši državi. V času od 20. do 24. do polnoči jih je bilo 20. In zato smo se seveda tudi odločili za ta ukrep, se pravi, govorimo o obvezni uporabi zaščitnih mask v zaprtih prostorih in v javnih prevoznih sredstvih in pa seveda obveznem razkuževanju rok. To je ukrep, ki je nujen, je potreben, že v preteklosti je prispeval k boljšim rezultatom in zato tudi takšna odločitev, ki jo bomo pač vsakih 14 dni preverjali glede na epidemiološko situacijo v naši državi. V tem času, seveda v teh zadnjih dneh, je bilo tudi glede na že sprejete ukrepe in omejitve na meji izrečenih veliko ukrepov karantene, okrog 2700 jih je bilo, kar je kar velika številka, je v porastu in zato tudi dodatno ukrepi in zato tudi razmislek o uvedbi prostovoljne aplikacije za spremljanje kontaktov v izogib seveda dodatnemu zaostrovanju ukrepov, ki smo jim bili že priča v preteklosti. Tako da to je mogoče zdaj z naše strani vse. Naprej spremljamo seveda epidemiološko situacijo tudi v naših sosednjih državah in tudi v državah tretjega sveta in glede na to situacijo pač bomo tudi sprejemali dodatne omejitve glede režima na meji, vkolikor bi se to izkazalo za potrebno. Da, morda toliko. Hvala lepa ministru Gantarju. Zdaj pa prosim ministra Janeza Ciglerja Kralja, da nam kaj več pove o predlogu vlade, kako pravzaprav bolj učinkovito pomagati oziroma podaljšati izvajanje tretjega svežnja ukrepov pomoči slovenskemu gospodarstvu. Vlada je bila tukaj danes zelo enotna in odločna, pa prosim še za vašo predstavitev, potem pa bomo vsi trije na voljo za morebitno dodatno vprašanje. Hvala lepa, gospod Kacin, hvala lepa, kolega Gantar. Dobar dan, spoštovane novinarke in novinari, ostali prisotni, spoštovani državljani. Vlada je na današnji seji sprejela novelo zakona, torej dopolnitve in nekatere popravke zakona o interventnih ukrepih za omilitev in odpravo posledic epidemije COVID-19, na kratko mu rečemo PKP-3. Naj izpostavim štiri glavne rešitve te novele in teh popravkov. In sicer prva in gotovo najbolj pričakovana oziroma predlagana strani gospodarstva ter tista, ki bo gotovo najbolje sprejeta strani delodajalcev, je podaljšanje ukrepa začasnega čakanja na delo doma. Vlada je s tem predlogom določila, da se ta ukrep začasnega čakanja na delo doma zaradi epidemije COVID in njenih posledic podaljša za en mesec, torej v mesecu juliju. Hkrati pa smo določili, da se lahko s sklepom vlade to obdobje še največ dvakrat podaljša za en mesec. Torej najdlje do 30. septembra 2020. Kot smo že večkrat poudarili, vlada in tudi ministrstvo za delo pozorno spremlja gibanje na trgu dela, gibanje v gospodarstvu in na podlagi tega se bomo lahko odločili za morebitna podaljšanja. Ta zakon pa daje podlago, da lahko s sklepom vlade podaljšamo največ dvakrat za en mesec tudi ta ukrep. Drugi, tudi zelo pomemben ukrep, ki ga je gospodarstvo veliko izpostavljalo, obenem pa tudi ostali, če govorim v sklopu socialnega dialoga, socialni partnerji, je ureditev, nova ureditev, nadomestila za čakanje doma zaradi višje sile, zaradi odločbe o karanteni.
Kot veste, je trenutno veljavna ureditev osnovnega sistemskega zakona o delovnih razmerjih in trenutno velja 50-odstotno nadomestilo za čakanje doma zaradi višje sile in sicer gre ta strošek v breme delodajalca. Vlada je prisluhnila pozivom gospodarstva, ker ne nazadnje tudi delodajalec ni odgovoren za to, da se njegov zaposleni mora biti znajde v postopku in dobi, prejme odločbo o karanteni, smo ocenili, da je primerno, da se tistim, ki so prejemniki odločbe o karanteni, prevzame del bremena oziroma da se delodajalcem odzame del bremena in državni proračun prevzame obveznost vračila tega stroška delodajalcu. Način izplačila oziroma upravičenosti bo naslednji. Za tiste, ki jim bo odločba o karanteni izdana na meji ob vstopu v Republiko Slovenijo, bo nadomestilo še naprej v višini 50% plače, bo pa plačano oziroma povrnjeno strani državnega proračuna. Za tiste pa, ki jim bo odločba o karanteni izdana zaradi stika z okuženo osebo, kjerkoli v notranjosti Slovenije, pa bo nadomestilo 80% in ga bo v celoti povrnil proračun Republike Slovenije, tistemu delodajalcu tistega zaposlenega, ki bi to odločbo prejel. Zakaj smo se odločili za to dvonivojsko ureditev? Predvsem zato, da damo signal državljanom, da tudi na nek način prevzemamo odgovornost s svojimi odločitvami o potovanju morebiti že zdaj rdeče označene države in da bi preprečili, tega se delodajalci zelo bojijo, morebitne špekulativna potovanja v te države, ki bi imela za posledico tudi čakanje v karanteni 14-dnevno z višjim nadomestilom. Tako da smo se odločili za dvonivojskost in s tem nekako dali tudi signal državljanom in državljankam, tistim, ki so zaposleni, da se odgovorno da odgovorno ravnamo glede svojih odločitev o potovanju v sosedne ali druge države. Tretji ukrep, ki ga je omenil že kolega Gantar, je pravna podlaga za uvedbo mobilne aplikacije za sledenje okužbi. Vlada se je pač ob vedno bolj zaostreni epidemiološki situaciji v sosednjih oziroma v državah južno od naše države in pa ob porastu števila pozitivnih na koronavirus v Sloveniji, ki smo mu priča zadnje dni, odločila, da uvede pravno podlago s to novelo zakona, s katero bi omogočili to sledenje in sicer bo to najboljši način za preprečitev morebitnih bolj strogih zapiranj teritorialnih prehodov. Torej, z uporabo te aplikacije in z predvsem množično namestitvijo in uporabo te aplikacije bomo lahko, v to verjamemo, preprečili morebitno potrebo po ponovnem strožjem teritorialnem zapiranju. Četrti zelo pomemben ukrep, predvsem za resor, ki ga pokrivam, za področje socialnih zadev, je interventna pomoč socialnim zavodom. Kot veste, je skupnost socialnih zavodov na vlado in name kot ministra za delo in družino in socialne zadeve in enake možnosti naslovila več pozivov. Mi smo se z njimi intenzivno pogovarjali in ta določba je sedaj rezultat in korak oziroma roka skupnosti socialnih zavodov. Z to določbo omogočamo interventno pomoč v prihodnjih dveh letih tem zavodom, da bodo lahko financirali vse
potrebe, ki so nastale zaradi korone in tudi siceršen kadrovski in finančni primankljaj, ki se je v korona epidemiji posebej pokazal v domovih za starejše, kar ste skupaj z nami pozorno spremljali in objavljali. Nekje v dveh letih ocenjujemo težo te določbe na okoli 30 milijonov evrov. Seveda pa je v zakonu določeno, da bo vlada z uredbo v roku 2 mesecev po sprejemu zakona uredila podrobnejše kriterije in razdelitev teh sredstev socialnim zavodom. Tu gre predvsem za pomoč tem, ki skrbijo za najranljivejše in tu smo s kolegi v vladi pokazali, da vidimo in da želimo hitro odgovoriti na te stiske, s katerimi so nas domovi za starejše in ostali socialni zavodi redno seznanjali. In še zadnji ukrep, ki ga posebej izpostavim, poleg teh 5, ki sem jih tu predstavil, je seveda še nekaj drugih manjših popravkov PKP3. Torej, 5. ukrep pa je, da bomo omogočili koriščenje turističnih bonov tudi pri izvajalcih, ki so samo sezonsko odprti. Torej, ne bo več omejitve 13. marec, ampak bo to omogočeno tudi tem, ki sezonsko izvajajo turistične namestitve. Tu smo prejeli veliko pozivov strani gospodarstva oziroma turističnega dela gospodarstva in tudi tu smo ocenili, da je prav, da odgovorimo na te pozive. Morda preden zaključim, omenim še, da ukrepi za trg dela, ki jih je vlada sprejela s PKP3, že kažejo dobre učinke kot PKP1. Namreč do sedaj smo za ukrep čakanja, začasnega čakanja na delo doma iz 3. interventnega zakona prejeli dobrih 10 000 vlog za preko 56 000 zaposlenih. To pomeni, 56 000 zaposlenih je ostalo v zaposlitvi, niso šli med brezposelne osebe na zavod za zaposlovanje, kar je izjemno pomembno v tem času, ko je trg dela soočen z zaostrenimi razmerami. Skrajšani delovni čas, to je tudi ukrep iz PKP3, pa beleži 3600, dobrih 3600 vlog za dobrih 21 000 zaposlenih. Ocenjujemo, da je zaenkrat še število vključenih v ukrep skrajšanega delovnega časa nekaj manjše, zato ker pač ukrep čakanja na delo še velja in ker je možno uporabljati enega ali drugega. Menimo pa, da bo s tem, ko smo sedaj s to novelo, ki jo predstavljam in je bila sprejeta danes na vladi, sprejeli podaljšanje za 1 mesec plus mora biti potencialno še 2x za 1 mesec, dobro odgovorili na potrebe delodajalcev in predvsem želimo dati njim signal, da naj ohranijo te zaposlene v tem delovnem razmerju, da naj ne odpuščajo. Verjamem, da gospodarstvo in zaposleni po dosedanjih izkušnjah zaupajo vladi, da pravočasno in primerno odgovori na njihove potrebe. Omenim še to, da v vsakem primeru, tudi če novela ne bo sprejeta do 1.7., bo ta zakon veljal, torej bo imel učinek od 1.7. In s to opombo, glede veljavnosti, zaključim. Namreč od kolegov sem bil opomnjen, da je dan ali dva nazaj ena poslanska skupina opozicije vložila tik pred našim zakonom novelo zakona prav tako na PKP3 in to lahko predstavlja težavo, če bi ti predlagatelji pri svoji noveli vztrajali.
V vladi in sam kot minister, kot nosilec tega zakona verjamem v dialog in v možnost dogovora, predvsem pa v dobro voljo predlagateljev, ko pogledamo primerjalno vsebino zakonov, da bodo začutili težo, zgodovinsko težo trenutka in odgovornost do države, predvsem pa do gospodarstva in do razmer v gospodarstvu in mora biti sami umaknili svojo novelo in dali prednost vladni noveli, ki zelo celovito in ciljano odgovarja na razmere v državi, predvsem pa na trgu dela. S tem bi jaz zaključil in sem, kot je povedal gospod Kacin, skupaj z gospodom Gantarjem tudi na voljo za morebitna vprašanja. Zdaj, dejali ste torej, da so maske spet obvezne v zaprtih prostorih. Zanima me, od kdaj, je to že danes, je to z jutrišnjim dnem ali od danes od polnoči. Potem me zanima, kaj je zdaj glede zbiranja ljudi na teh javnih krajih. Je ta številka še vedno 500? Ste ostali na tem? Zaenkrat to. Ja, torej za uporabo zaščitnih mask velja od jutri naprej. Še enkrat, se pravi, potrebno je oboje in uporaba maske in razkuževanje, ker to je ukrep, ki je primeren. Glede zbiranja ljudi se zaenkrat nismo odločili za zmanjševanje števila. Je pa to, vkolikor bi bilo potrebno glede na epidemiološko situacijo, naslednji korak. Zdaj zanima me še o teh, ko dobijo, se pravi, tisti, ki pridejo iz držav, ki so na tem rdečem seznamu, ki dobijo te odločbe o karanteni, to še vedno dobijo pač nekaj dni kasneje po vstopu v državo, ali ste se mogoče pogovarjali tudi kaj v smeri, da bi take osebe prejeli odločbo že na meji? Ja, torej skušamo v zakonu, ki ga je predstavil kolega Cigler Kralj, ta postopek poenostaviti. Doktor zakon ne bo sprejet, je to izjava, ki jo bo vsak prejel na meji in bo ena kopija hranjena na Ministrstvu za zdravje, se pravi izjava, da je uvedena karantena in potem še vedno je uročanje. Zdaj za tem zakonom pa poskušamo seveda to opredeliti, da bi zadostoval mail, se pravi elektronska pošta na domači naslov. Je pa potrebna za to zakonska podlaga. Je mogoče kakšna časovnica, kdaj bi to... Ja, to je zdaj odvisno od sprejema tega zakona. Želeli bi si to seveda čim prej, takoj. Ni pa odvisno seveda od nas, ampak je tudi od zakona, ki je že bil vložen, od pač razpisa tega v parlamentu. Zdaj kolega Marka Vidriha zanima, glede na to, da je še vedno ostalo do 500 ljudi, gospod Kacin, mogoče bo tudi za vas, kaj je zdaj z nočnimi klubi, ki imajo, se pravi, dovolj velike prostore, da lahko gre nekako 500 ljudi noter, ampak pač vemo, kako to deluje v praksi. Je to zdaj še vedno dovoljeno? Bodo tam kaj bolj poostrene mogoče inšpekcije? Torej, praviloma nočni klubi niso dovoljeni, diskoteke še vedno ne. Res, da se je tu iskalo seveda neke luknje v zakonu, da bi to organizirali neuradno pod nekim drugim imenom. Je pa treba vedeti, seveda to gre v škodo vseh nas. In zdaj to zbiranje res še ni omejeno, je pa obvezna, kot sem rekel, uporaba mask v zaprtih prostorih in pravim, naslednji korak je pa tudi ta ukrep, da preprečimo vsako tako združevanje. Zdaj pa še zadnje vprašanje pa za kolega Miha Orešnika, ki ga zanima, če boste danes se udeležili proslave ob dnevu državnosti. Ne, danes ne, imam predvideno eno drugo srečanje. Žal sem zamudil tudi v mojem kraju včeraj proslavo, ko sem se imel namen udeležiti, glede na to, da smo imeli pač včeraj v večernih urah oziroma popoldanskih pač sestanek s predsednikom vlade ravno o ukrepih in o situaciji. Hvala. Prosim.
Dobar dan, Špela Bezjak, Pop TV. Imam še vprašanje v zvezi z nadzorom karantene. Vemo, da v bistvu tisti, ki prejmejo tako odločbo, so dejansko 14 dni v popolni karanteni. Se izvaja kakšen nadzor oziroma imate namen poostriti, glede na to, da se število odločb povečuje? Ja, zdaj seveda tu imamo določene omejitve. Jaz sem imel razgovor z našim glavnim zdravstvenim inšpektorjem, ki pač v okviru te službe se nadzori tudi upravljajo. Tudi v preteklosti je bilo seveda z te strani te službe upravljenih veliko nadzorov, ne samo karanten, mislim, da je bilo od marca pa do zdaj 2800 približno, izrečenih je bilo za okrog 360 tisoč evrov glob, še približno 8 tisoč jih je v postopku. In bomo pač tudi tu večjo pozornost dajali ponovno za nadzor karantene. Je pa to tudi eden od razlogov, glede na to, da je to število zelo veliko, da si želimo na nek način tudi aplikacijo, o kateri sem govoril, glede na to, da res se mora vsak zavedati, da varuje sebe, varuje svojo okolico in vse ostale in da je to tisto, kar nam omogoča, da ne bi večjih omejitev uvajali, če želimo nadzorovati seveda širjenje okužbe. Ja, še pred aplikacijo me zanima, omenili ste globe, kdo so bili prejemniki, za kakšne prekrške je pravzaprav šlo? Kdo so bili? Prejemniki teh glob. Kdo so bili prekrškarji? Omenili ste, da je bilo izdanih? Ni jih bilo zelo veliko. Mislim, da smo v tem času sicer nismo ugotavljali posebnih kršitev, je pa kljub vsemu ob velikem številu, seveda je, mislim, da je potreben tudi nadzor. Potem pa še vas prosim za kakšen podatek več v zvezi z aplikacijo, kdaj točno naj bi zaživela, na kak način, kaj vse bi pravzaprav imeli tisti, ki si jo naložijo na svoj pameten telefon od nje. Poglejte, zdaj spremljamo aplikacije, ki bi bile za nas sprejemljive in so na prostovoljni osnovi. Ocenjujemo kot primerne tiste, ki jih uporabljajo v Italiji ali pa še nekoliko bolj morda v Nemčiji. In predvsem potrebujejo seveda vsak, ki to želi in bi moral namestiti si pač pameten telefon. In potem na ta način je tudi vsak opozorjen, če je v njegovi bližini nekdo, ki je kužen, ki je okužen. Predvsem pa mogoče poudarek temu, da gre za anonimizirane podatke, se pravi, zagotavljajo ustrezno varnost. Je pa smiselno seveda takšne aplikacije, vkolikor jo ima nameščeno večje število državljanov. Jaz mislim, da bo potrebna določena promocija, predvsem pa natančna predstavitev tudi glede stališča, ne vem, varovanja osebnih podatkov, kjer smo pač vsi občutljivi za to. Ampak za okužene bi to pomenilo, da bi bili pa oni v bistvu bi jim bilo odrejeno, naloženo, da si naložijo takšno aplikacijo? O tem se razmišlja v primeru odredbe karantene, bomo pa o tem se še pogovarjali. Hvala. Ja, prosim. Zame? Ja, prosim. Ja, Petar Osnik, Slovenske tiskovne agencije, okoli Hrvaške bi še vprašal. Me zanima, v kolikšni meri se je možno zanesti na njihove podatke o okuženih ob dejstvu, da so pač odvisni od slovenskih gostov? Pravim, v kolikšni meri menite, da se je mogoče zanesti na njihove podatke o okuženih ob dejstvu, da imajo trikrat manj testiran na milijon prebivalcev kot Slovenija in ob dejstvu, da so v bistvu odvisni na nek način od slovenskih gostov? No, poglejte, zdaj seveda nižje število testiranih pomeni večjo verjetnost tudi nerazpoznanega števila okužb. Če primerjamo podatke, mi smo imeli zdaj v zadnjih dveh dneh, mislim, da je 2207 testiranih od 22. do 24. Na Hrvaškem se dnevno tam testira od 300 do nekje malo preko 800, kar je glede na število prebivalcev relativno nizka številka in to je tudi eden od razlogov, da nas seveda tudi upravičeno skrbi. Ne bi pa želel seveda špekulirati o namenu nižjega števila testiranj.
pač odvisno je seveda tudi od zmožnosti in tako naprej. Tako da je pa potrebno podatek upoštevati pri ocenjevanju epidemiološke situacije. Glede maske je bilo veliko zmede v preteklosti, torej kje zdaj te maske so obvezne? To samo v trgovinah, v teh nakupovalnih centrih, a gre tudi za kozmetičarje, frizerje, gostinske lokale, ki strežejo v notranjosti, skratka, kakšna so pravila? Gre za zaprte prostore. Ne. Torej se pravi, in javni transport, ja. Tako da to velja, seveda to velja za vse in kot rečeno, na 14 dni se bo preverjalo situacijo in glede na to bomo tudi potem se odločali za nadaljne korake. Ja, dobro, med jedjo sigurno ne gre, ne. Vmes pa seveda je možna uporaba. To je tudi v tujini, je običajno, nič posebnega. Seveda je treba pač s pametjo tudi to delati. Ne. Načeloma so pa obvezne, seveda. Doktor Bejovičeva je rekla, da je sicer to njeno osebno mnenje, ampak da če bo kakšen dopust manj na Hrvaškem letos, da ne bo nič narobe, a mogoče vi odsvetujete ljudem potovanje na Hrvaško? Veste, težko je odsvetovati. Dejstvo je, da če se nekdo odloči in potuje v državo, kjer je večje število okužb, prevzema seveda določeno odgovornost za okužbo pri sebi in pri ostalih in glede na to je bil predstavljen tudi ukrep, da bo, kdor bo prihajal iz teh držav, deležen tudi pri karanteni nižjega nadomestila. Predvsem je pa treba tudi pri vsakem potovanju, jaz verjamem, da nekatera so tudi potrebna, upoštevati res vsa ta navodila, da dejansko ne bi prihajalo do okužb. Ta ukrep, to 50% nadomestilo, velja v primeru, če je med tem, ko smo že v tujini spremenjen režim na meji, ali če že vemo, da odhajamo v državo, pa da bomo mogli potem v karanteno. Skratka, razlika je najbrž, če gremo zdaj na Hrvaško, pa se potem spremeni. Ne, to mislim, da ne bi na ta način ocenjevali. Prvič, ta ukrep seveda še ni sprejet, potrebni sprejem zakona, ki bo to tudi opredeljeval. Gre pa za to, da seveda je teh prehodov tudi v rizične države precej, tudi v Srbijo jih je bilo. Iz teh držav smo dobili nove okužene in seveda na nek način mislim, da je prav, da seveda delamo tudi razliko med temi, ki se naključno okužijo doma, kjer pač nimaš veliko izbire, še posebej ne brez aplikacije in pa nekom, ki pač zavestno potuje v državo za dan, dva, tri, ki je označeno kot rdeča cona. Ja, ampak če grem danes v Srbijo, ki je na rdečem seznamu, v tem trenutku, na potovanje recimo, ja. In se vrnem, dobim, moram biti doma 14 dni. Danes ni nobene razlike, glede na to, da še ni zakon sprejet. Ne. Zame. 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 Dnevnik, jaz imam najprej nekaj vprašanj za gospoda Gantarja, pa za gospoda Ciflerja. Mogoče najprej dve vprašanji, ki nista neposredno vezani na današnjo temo. Preveril bi glede testiran. Tudi generalni direktor UKC je danes omenil, da bo nekako je namignil, da bo treba najdeti neko rešitev za ta ozka grla na vstopnih točkah. A se je že našla kakšna rešitev? Se strinjam, testiranja postajajo problem, predvsem iz razloga, da smo v prvi fazi, ko je bilo tudi delo v zdravstvu v večji meri zaustavljeno, imeli na razpolago laboratorije praktično v največjem delu za COVID-19. V delu, ko pa seveda upravljajo vsakodnevno, seveda obseg dela, ki je pač sicer predviden, so ti laboratoriji preobremenjeni. Zadeva se da delno kompenzirati tudi za drugačnimi testi, tudi za večjim številom mest. O tem se dogovarjamo, ker dejansko je tudi za moje mnenje nesprejemljivo, da na izvide čakamo dan in tudi več. In to je ena od nujnih stvari, ki jo bomo pač rešili. Potem bi pa vprašal, zaznavamo, da je nekaj zmede glede tega, kdaj mora biti otrok doma
iz vrtca, zdaj šola ni več pomembna. Ni čisto jasno, tiste izjave, ki so se podpisovale ob odprtju, še veljajo. Zaznavamo tudi, da se dogaja, da vrtec zavrne otroka, ko ga zdravnik pravi, da ni zabit doma. Kako je? Zdaj to seveda, kako posamezen vrtec reagira, ne vem, je pa res, da v primeru znakov respiratornega infekta seveda je potrebno testiranje in smiselno je seveda, da je v tistem obdobju do rezultata otrok tudi doma. Poleg tega pa je v tem obdobju nekaj več tudi običajnih respiratornih obolenj med njimi in treba je pa na vsak način izključiti seveda okužbo za COVID oziroma za koronavirusom. Pa še eno vprašanje glede nepravilne uporabe mask, pa bom se prečujem malo bolj provokativnega postavu. Glede na to, da so predstavniki vlade pa do drugih institucij tako suvereno ugotavljali, da smo se preveč sprostili, da premalo spoštujemo ukrepe, pa obstaja tudi kakšna ocena, koliko je bilo pravilne uporabe mask sploh, ali pa koliko je razširjena nepravilna uporaba mask, pa koliko je to nevarno? Lejte, jaz ne bi tega na kakršnekoli očitke nam vsem dajal. Jaz mislim, da smo se kot državljani v zelo veliki meri držali ukrepov in zato tudi dosegli dobre rezultate, za kar sem tudi jaz osebno in mislim, da tudi ostali smo se zahvalili in jaz še vedno se zahvaljujem ljudem, ki so spoštovali ukrepe. Res pa je, da smo v zadnjem času malček popustili, da smo ob teh rezultatih morda malo zaspali, veliko je bilo tudi pritiskov na sproščanje ukrepov, dogajali so se enako seveda tudi v sosednjih državah in očitno seveda bolezen ima svoj potek in zato je potrebna ponovna uporaba teh zaščitnih sredstev. Ne bi pa seveda šel v kritiko na ta način, ker res mislim, da smo v Sloveniji bili med državami, ki smo resno vzeli COVID-19 in verjamem, da bomo tudi zdaj uspeli ta drugi val nekako preprečiti in vedeti je tudi treba, da večina vnosov vsaj v tem delu je bila iz, dejansko iz drugih držav. Ne. Mogoče še glede tega, mogoče to ljudem za sporočiti, koliko nevarno no, ali pa kakšne posledice ima lahko nepravilno uporabo mask? Torej, jaz bi dal večji poudarek seveda v prvi vrsti na razkuževanje rok na pravilno in uporaba maske seveda ima zaščitni pomen, brez dvoma, to ugotavljajo pač po celem svetu. Zdaj seveda ocenjevati v kakšni meri, koliko, jaz verjamem, da zato tudi poudarek vedno na vzdrževanju ustrezne razdalje, predvsem pa tudi drugje uporaba maske še posebej pri tistih, ki imajo neke znake respiratornega obolenja in dokler ni razjasneno, zakaj se gre. Ne. Tako da maska brez dvoma ščiti sebe in ščiti tudi seveda, naše bližnje oziroma te, ki, s katerimi se pač družimo pred okužbo. Ne. In tudi če grem korak naprej, tudi uporaba običajne higienske maske napram maskam, ki se uporabljajo v medicinske namene, je še vedno vsaj za 30% ali pa 50% boljša, kot da ne uporabljamo ničesar. Se pravi, pomenijo sigurno dodatno varnost. Ok, pa bi pa še dve vprašanje ja, za ministra za delo. V bistvu prvo vprašanje bi ponovil vprašanje od kolegice. A bi bilo smiselno uvesti razliko med tem, kdo dobi 50% nadomestilo? Če je vedel, da gre v rdečo državo, ali ni vedel? Se je vmes spremenil? Ja, hvala za to vprašanje. Kot sem že prej rekel, mi smo ocenili, da je utemeljeno, da to razliko naredimo. Zdaj, glede tega, ali je vedel, ali ni vedel, ali pa če vmes pride država na rdeč seznam, kar upajmo, da bo čim manjkrat, smo vladi tako kot do zdaj zavezani, da bomo te odločitve pravi čas komunicirali. Mislim, da vsaj kar se tiče teh bližnjih sosednjih držav, bodo naši državljani vedno imeli možnost se morda še pravi čas umakniti, da ne bi padli pod to določbo. Kljub vsemu pa smo pretehtali skupaj z ostalimi deležniki, da je dobro, da to razliko uvedemo, zato da se izognemo špekulacijam.
Drugo vprašanje pa je, dogaja se, da lastniki samskih domov sporočajo ljudem, ki se vračajo iz teh držav in imajo odrejena karantena, da ne morajo tam bivati, dokler jim je karantena. A se išče kakšna rešitev? Ne, mislim, da je bilo omenjeno karantenski centri. Ja, hvala za to vprašanje. To verjetno je realen problem, ni še tako obsežen. Težko pa jaz kot minister za delo oziroma za socialne zadeve odločam o tem, kakšna namestitev je najprimernejša. Morda bo kolega Gantar lahko tu povedal, ker moramo tudi nekatere vidike preprečevanja širjenja virusa tudi v tem primeru upoštevati. Hvala. Kakšna bo torej razlika, če veš, da greš v rdečo državo ali pa se spremeni vmes? Ker ste rekli, da je smiselno, da razlika je, ampak ne razumemo v bistvu, kakšna je razlika. Razlika bo v tem, da če ti danes greš v državo, ki je na rdečem seznamu, veš, torej si zaved, mislim danes, govorim o tem, kar je kolega Gantar izpostavil, torej po uveljavitvi zakona, ki je 1.7., torej, če greš zavestno v državo na rdečem seznamu, s tem pravzaprav veš, da boš ob povratku v Slovenijo dobil odločbo o karanteni in boš še 14 dni doma. Če pa greš po 1.7. v državo, ki ni na rdečem seznamu in se potem vmes v času tvojega bivanja pojavijo epidemiološki podatki, ki bodo od vlade, bi rekel, zahtevali, da jo uvrstimo na rdeči seznam, pa bomo mi to res, kolikor se bo dalo, pravočasno in dobro skomunicirali. Obenem, pa kot sem prej že odgovoril, tudi vsi državljani nosimo odgovornost, da te podatke v primeru odločitve o potovanju redno spremljamo in se zavedamo tudi na nek način tega tveganja. Ja, jaz imam pa ravno na to še eno vprašanje in sicer bo obstajal kak mehanizem obveščanja Slovencev v tujini, da se v tiste državi, kjer recimo dopustujejo ali pač trenutno se nahajajo, spremenila epidemiološka slika. Bo obstajal kakšen tak sistem oziroma ali je to odgovornost državljanov samih? V prvi vrsti, kot sva oba s kolegom Gantarjem povedala, je odgovornost državljanov, da tudi na nek način spremljajo te podatke. Sam nisem seznanjen, da bi uvajali nek nov način osrednjega obveščanja, ampak gotovo pa obstajajo že sedaj spletne strani, verjetno tudi Ministrstva za zunanje zadeve, kjer se objavlja, bi rekel, odsvetovanje ali pa priporočila glede potovanja v tujino, tako da predlagam, da se poslužujemo teh ustaljenih poti. Niti pa ne bi zanemaril priporočila o razmisleku dr. Beovičeve, ki je bilo prej tukaj tudi omenjeno. Okay. Hvala lepa. Sem še za gospoda Kocina vprašanje. A ja, še prej. Mogu da se lahko? Ne, glede teh vključili, kako ti govorili o pomoči za karanteno za te delavce. Je to nekaj kaj novega? Ja. Poglejte, potekajo razgovori za nekaj lokacij s tem, da je treba vedeti, da v času, ko smo seveda praktično vse zaustavili, je bilo dosti lažje dobiti na razpolago, ne vem, hotel, hišo ali karkoli, zato, ker pač ni bilo v funkciji. Danes je to malo težje, ne, dobiti proste zmogljivosti. Imamo pa v dogovoru za približno 200 postelj, ki bi bile na razpolago, ponekod je treba še določene ukrepe izpeljati, namreč vedeti je treba, da nekje, kjer je prazno, je treba zagotoviti varovanje, prehrano in tako naprej. Da dokler se srečujemo s posameznimi primeri, seveda se jih da na nek način rešiti. Če bi jih bilo več, bomo zagotovili to mesto, že zdaj poskušamo seveda najdeti rešitev. V tem trenutku pa seveda teh velikih zmogljivosti seveda nimamo na razpolago še. Mogoče še to, ko ste omenjali glede teh spremembe režima za določene države. Zdaj morate vedeti, da če je danes ena država zelena, ne bo jutri rdeča, ne, ampak bomo vedno šli preko prehoda in mislim, to daje dovolj časa tudi državljanom, ki so v tisti državi ali v tujini,
če saj malo spremljajo, da vejo, da pač lahko pride do spremembe, ampak v nobenem primeru ne od danes na jutri, da bi nekoga presenetili. To tudi ni naš namen. Ne. Ja, še vprašanje za gospoda Kacina. Omenili ste včeraj na tiskovni konferenci možnost, da bi Slovenci, ki letujejo na Hrvaškem, lahko prejeli SMS sporočilo, kako bi izgledala ta ideja oziroma se karkoli iz tega razvilo, lahko pričakujemo nek sistem SMS obveščanja za seveda Slovence na Hrvaškem. Mi v tem trenutku tega sistema ne razvijamo. Ta sistema razvit Republika Hrvaška. Iz teh razlogov tudi zahteva ob vstopu v državo, prvič, da predložite lokacijo, na katero odhajate, oziroma vsaj prvo lokacijo, na katero odhajate in vaš GSM. V tem primeru vam glede na vnaprej napovedano lokacijo pošljejo opozorilo, kolikor bi se znašli na ozemlju izbruha. Ravno na teh dejstvih je temeljila tista lažna novica, ki je bila plasirana, češ, da so Slovenci na Hrvaškem dobili SMS poročilo, ne zapustijo Republiko Hrvaško. Zato pravzaprav gre. Hrvaška se dobro zaveda, da kakršenkoli incident lahko povzroči dolgotrajne posledice za njihovo turistično industrijo in zaradi tega se tudi zelo trudi v tej smeri. Tudi Slovenija razmišlja v tej smeri, ampak zato je treba spremeniti in ustvariti zakonsko podlago, da bi naša policija ob vstopu v Republiko Slovenijo lahko pobrala take podatke. Na tem se dela, zato so pristojna nekatera ministrstva in ko bo to na vladi storjeno, bo tudi na naši strani taka podlaga. Mi si želimo, da bi do tega prišlo čim prej. In upam, da vas bomo tudi o tem lahko kmalu obvestili, oziroma mislim, da bodo prebivalci Slovenije nekoliko lažje shajali in se soočali s to epidemijo, če bodo vedeli, da tudi vsi tujci, ki vstopajo na ozemlje Republike Slovenije, morajo kako se reče, tudi sklos, razkriti lokacijo, na katero odhajajo in telefonsko številko, na katero so v realnem času vedno dosegljivi. Da nekako se po eni strani prepušča vsakemu posamezniku odločitev, ali bo letoval tujini na Hrvaškem, po drugi strani pa se nekako odsvetuje. Želimo si pa Slovenci vseeno vendarle malček namiga, zdaj bližamo se glavni turistični sezoni, torej dopust na Hrvaškem, da ali ne, dopust v državi zelenega seznama, mogoče tudi iz rumenega, kaj je neko sporočilo mogoče za konec. Torej, jaz vam zdaj rekel kot predstavnik ministrstva za zunanje zadeve. Ministrstvo za zunanje zadeve odločno odsvetuje kakršnokoli pot v države, ki so označene z rdečo. Če je to nujno potrebno iz službenih ali kakršnihkoli drugih razlogov, pa seveda govorimo o res veliki pozornosti in zadrževanje najkrajši možni čas. Kar zadeva razpolaganje z našim prostim časom. Seveda se vsak sam odloča, kam bo šel, za kako dolgo bo šel, s kom bo šel, koliko bo tvegal pri tem, ampak vlada si želi, da bi bilo čim manj nezadovoljnih naših potnikov, turistov, ki bi se naivno podali na nekatere poti, morda v upanju, da ceneje, kot je zdaj, nikoli ne bo, ali pa kaj podobnega. Take špekulacije seveda niso na mestu, zato verjamem, da bo v letošnjem letu ogromna večina državljanov in prebivalcev Slovenije svoj prosti čas kombinirala z letovanjem doma, pa morda še kje drugje. Če kje drugje, zagotovo ne tako daleč kot prejšnja leta in na vprašanje kako dolgo, zagotovo krajše kot pa v prejšnjih letih. Tudi naš dopust, čas dopusta je časovno omejen, in seveda po vsem tem, kar smo se s tem COVID-om naučili tukaj v Evropi, pa tudi v Sloveniji, zagotovo velja ta standard, ki ga imamo, varnostni in kvaliteto življenja, ohranjati tako zase, kot za svoje najbližje, kot tudi za celotno družbo. Pa še nekaj je tukaj zelo pomembno. Mi smo izvozno usmerjena država. Naša industrija izvozi toliko kot industrija vseh drugih držav naslednic nekdanje Jugoslavije, plus
Črna Gora, ker Črna Gora pač ni naslednica, Kosovo tudi še ni naslednica. Skratka, celotna bivša juga brez Slovenije izvozi izdelkov na tuje toliko, kot izvozi Slovenija. Zato si mi ne moramo dovoliti, da se naše gospodarstvo še enkrat blokira in v izogib vsega tega moramo paziti nase, zato da bomo lahko zaslužili, zato da bomo lahko ohranili standard oziroma da bomo ta izpad, ki ga imamo v teh do sedaj 90-ih dneh soočanja s COVID-om in njihovimi posledicami čim prej nadoknadili. Kot vi vidite, so ekonomske napovedi relativno ugodne, manj bomo klecnili kot drugi in morda se bomo hitreje pobrali. In tudi v tej luči je treba razmišljati, ko govorimo o tem, kdaj, kam, za koliko časa, s kom in na kakšen način. Mogoče še res čisto za konec. Okoliščine posameznikov so seveda različne. Zagotovo se bo zgodil primer, da bodo Slovenci se znašli kje v tujini, če se bo tam epidemiološka slika spremenila. Se svetuje, da se čim prej poskušajo vrniti domov ali svetujete, da nekako ta vrh preživijo potem v tiste državi, kjer se nahajajo? Vsak primer je različen. Če bi bil tu moj kolega Šter, bi rekel, treba se je razgledati in dobro premisliti, ali se bo pot povratka, za katero se odločite, lahko uresničila, ali pa boste obtičali nekje na pol poti v neki državi, ki res ni izhoda. Torej, ni mogoče dati kar takega napotka. Lahko, da se bo kje epidemiološka situacija zagotovo zelo poslabšala. Jaz iskreno odsvetujem kakršno koli pot v Latinsko Ameriko. Tudi v Afriki se stvari hitro slabšajo. Azija je zdaj že tako na pol, rekel, eden od teh 50 odtenkov sive, če že ne čisto črne liste. In iz teh razlogov verjamem, da ljudje zelo natančno spremljajo, kam bi lahko šli, predvsem pa kam ne smejo. Je še kako vprašanje? Ne. Potem bi samo spomnil, da bo jutri minilo 29 let, kar je takratna trodomna skupščina zglasila samostojno slovensko državo. Dan kasneje smo zamenjali državne simbole, spustili zastavo z petokrako zvezdo in dvignili novo z novim grbom. Takrat smo namestili tudi nove table na mejnih prehodih. Jaz vam ob tem dogodku in tej obletnici čestitam za jutrišnji praznik. To je seveda dan dopusta, je tudi priložnost za podaljšani vikend. Jaz želim, da to maksimalno dobro izkoristite, ampak v skladu s temi vprašanji, ki ste mi jih zdaj naslavljali, bi rekel, držite se fizične razdalje, ustrajajte na higieni rok in kašla, izogibajte se množičnim dogodkom, ni treba resne na ne vzrče, ne na teniške turnirje, zadeva se dokazano, ne obnese, mislite na bližno bodočnost, te počitnice bodo očitno nekoliko drugačne, ampak še vseeno lepe, predvsem pa zaslužene. Hvala lepa in lepo se imejte.